V bistvu se mi zdi, da smo v neki taki hecni situaciji, kjer bi pravzaprav jaz pričakoval, da so otroci prosto zunaj igrajo, kot smo se mi, in se v bistvu socializirajo prek tega. Se pa pač dostkrat skozi naše delavnice skazali, da v bistvu pač sploh to, da jih mi damo skupaj za mizo, je čisti šok. Kaj to pomeni, da se otroci ne znamo igrati? V bistvu želimo čez družabne igre razvijati socialne veščine, čustveno inteligenco, se pravi, da ni pomembno, kdo zgubi, kdo zmaga. Važno je, da smo skupaj, važno je, da se družimo. Katere igre so med otroki najbolj priljubljene? Najbolj zažgejo igre, ki so taktilne, ki so tudi hitre za razumeti. Pri otrocih res morajo biti stvari direktne, neposredne. Ogromno imamo hitrostnih iger prepoznavanja, fizičnih iger, ko se kaj zlaga, ko se kaj frca. Tole grozno popularno, to je hitrostna igra. Družabne igre ste predstavili v Hiši EU. Ali igre lahko povezujejo ljudi iz različnih držav? Družabne igre nudijo neko možnost, ker se ljudje srečamo. Prvič se srečamo na enakovredni bazi, ker so pač pravila za vse. A drugič pa se tudi srečamo v neki skupni situaciji, kjer lahko nastajajo neka nova obnašanja, neke nove izkušnje, neka skupno doživetje, ki ga prej ni bilo. Kaj pa človek ne jezi se? To so se igrali že nas in starši. Je sploh še popularen? Človek ne jezi se, recimo, ne bomo igrali z otroci glik zaradi tega, kar malo se dogaja. Mislim, mi smo še zmer v računalniški dobi in premalo imaš jih možnosti odločitve. Mi seveda pa dosti igramo igr, ki so z tega stila. Ta tudi fajn zgleda, to je super stavk. Se pravi, to je, mečeš kocke in moraš spraviti svoje mravljice čez. Ampak vmes te pajki lahko pojejo in vmes nagajaš. Se pravi, igramo. Absolutno igramo igre tega tipa, samo te, ki jih igramo, so malo bolj, mulce bolj not potegne. Kaj pa še priporočate? Spiel des Jahres, to so igre, ki ciljajo na neko širšo populacijo, babica z 8-letnim vnučkom in kaj tako.